Era. Da. Evo ga. To je to, to je to. Mic check. Ja se Filipa dobro sliši, se mene dobro sliši. Yeah. Okej. Okay. Sviš. She's cool. Baži. Pa gremo. Basically, zanič smo stali klele. Sam da je stole. Za Filipa da lahko gledal zraven. Prav, to je tole. Mu še enkrat pokazal, kaj smo, kaj sem hotel prepovedati. Tole smo dokončali. Pa gremo poslušati ta loop parkrat. On na Discordu ne dela, da bi in na Discordu in na Twitchu stream. Ja, zgodi ne. Ja, dem. Modrame. Imamo klele. Tale smeh spremenjen v v sint. Ok, in zanim smo rekli, da bi začeli delati z temi, temu zvoku, poberteta zvoku. Hoda, ja, bomo kakorkoli postavimo, ponovati, jaz tako naredim. Zdaj pa treba narediti neko pametno melodijo, v tem smislu, da bo delal. Kje je pa puberteta številka ena? A ja, lej, poslušaj puberteto številka ena. Ne. Številka... je to cel? Ne vem, če je cel. Zdaj, ja. To je malo že za... Če smo, da spremljim v normalno. To je celotna zadeva. Jaz ga. Upaš? Ja. O, kjer vojskre. Tega ne. In ta smeh, ki ga si šteje, to je tukaj. Ja, ti smeh od Golobija je dobar. No, to je ta sint naredni z tega. No, sprav, da pa ramo tukaj, le. Jaz bom tako naredil. Ker se Gregorju ne da glave. Bomo naredili tako, kakor vsak pametni človek bi naredil. Da tole zbriše. Pa takole. Pa je. Pušmo. Raj ne, ko bo preveč, ampak. Ha. Torej, iz česa je to narejen? To je z tega dela, daj. Okej. Tega. Eba, sem da vidim, kako je brez jih, ne.
pa lahko naredimo tukaj en tak nice reverb, da poslušati, kako se to dvoj skup sliš. Se pravi... To, ki jaz tle solo, to sem solo vam trake, kjere hočem po sebi poslušati. V tem smislu. Se mi zdaj, da ne bo glih najbolj, kako se reče, kohesiv, kako se reče s tih stream. Kva? Je, taj je. Je, je, je. Jesi kaj, kaj bomo klenerali? Je to bomo uporabljali te. Bomo uporabljali za nek drug part, se pravi za bridge. Ali pa za breakdown, ne vem, pred nekim barom. Tam, kaj bomo šli čez. Da se enostavno tole to ne bomo pa samo da boste upam da boste vsem videli zdaj sem tako naredil ker sem se malo igral s tem leja to kako bom imel da mi Filip ne bo na pote delal da bom jaz videl kam vsem klikam prej smo hočem imeti melodijo v tem kordu moram imeti te note klera, ne? Recimo primer, kako pa en trik, ki ga v Abletonu mislim, vsi tiste, ki delate Fruity Loopsu ste ga že videli večkrat, ta trik ker je zelo simpel, imaš en svoj del in tam noter enostavno igraš kaj to pomeni, tukaj pa ni tako in moraš, recimo jaz to zbrišem in v Abletonu, če ima to vse v svojem layerju, se pravi ono, vse poznate bi v tem primeru videl tukaj te note ampak v Abletonu rabiš pa tako narest in recimo jaz tukaj naredim novo noto. In tukaj vidite, imam eno, to drugo. Sam tole bom spremenil baro, čisem zato, da se bo boljši videl. Da odkole. Če dam odkole, vidite, imam to baro, pa to baro. Če imam to s to baro, vidim klede ostanke, ne? In pol lahko klede lahko enostavno nastavim neke pikce. Hvala. Dobro. In vidim tukaj note. To je en tak zelo dober, zelo dober stvar, če ne veste, ker recimo prvo Fruity Loopsu naredijo tako ful bolj simpel. Tukaj pa se mi zdi, da veliko ljudi ne najde te funkcije. Gremo probati najdeti neki en catchy melody. Kurkul že. Drugače pa, če ne znate tako recimo iz glave takole potegnet melodije, kakor jaz. Predvsem pa, če sem živo. Pa da moram zdaj se zvučiti melodijo. Jaz na to vedno insertam midi track. In kaj naredim, je uporabim... Samo mojte bom malo šel v stran. Torej se najdem. Ovo. Zdaj nazaj. Tukaj vzam softpeno od Labs, to ful priporočam, da se vsak dobi to zadevo iz zaston, kakorkoli jo lahko ima. Ok, in potem tukaj rečem
Options që imam, im pëtim tash computer MIDI keyboard që nimet e svojga MIDI keyboarda ma të loh ingrat e pëtiju konci jesi pëtiju konci së të rundit në ingram im pëtim recimo që hoqesh së mu vë rangu tihnut igrat morsh ma u vidit kje kje kështë nota këtë igra tu vidiš samo tu vidiš tkule notar recimo tu je, to je C C in tako je, ne? In jaz vem, da mi imam kole G vidimo igre G samo, da se to vidimo K točno G A A Ais D G A D pa F klone saj in tukaj noter pa hočeš približno recimo najdete eno melodijo, ki ti ustreza, ne vem. In se lahko igraš pol ure, da nekaj najdeš. In potem recimo, tako melodije najboljše ratajo. Zdaj v prmen, no? Drugač pa, ker nimamo toliko časa, da se skle po ure igram, pa da najdem eno melodijo, bomo pa samo zrisali nekaj na to. Opala. Samo tukaj pogledamo, gremo A, C, F, spravo v tem delu imamo ta A, ice, gremo na, spravo še en tip, samo tako da pomagam. Lahko je skole. Prav v Abletonu ti ne zazna avtomatsko, da ti mora zagrati vsako noto, ki jo ti postavljaš noter, zato imaš tale knofok. In to je veliko lažje za karkoli delati, ker ti bo pokazal, mislim, zaslišal boš noto, kaj postavljaš, ne? Sem postavljen jaz to, zlišal nota, kako se zveni. Isto za akorde, gledaj, ne? Samo to. Zdaj ne delam. Ok, I don't know. Nekaj ne delam. Zdaj, topim sem. Se pravi, stanem pri tem akordu. Imamo C, A, F. A. Recimo, da jaz hočem, da gre F, tako sem zdal po vrku, naredi en jump na C. Ja. Prav, tukaj pa vidimo, imamo spet, gremo nazaj na F, A, Ice, C, prav, kole, C, ker na D. Gremo poslušati tole. Preden se bo slišal full shit, ampak bomo probali spolerati, da se bo tako slišal kot neka dejansko osnova, nek dejansko zvok, ki se bi slišal tako v nekem pop komadu, ker zaenkrat je še tako zelo nespinjen, ampak predvsem melodija. Zvok je zelo dober.
Tu chi se ne sbaglia? I don't understand. Prav, tukaj imamo še vedno tega. So čudno mi ta zvok zliš. Ja. Tako ful na dolg. Kaj je zdaj to? Da vem, kaj se zgodi. Ja, kaj če pa ga odstraneš pa daš sam tiste štiri note pred njim? Se bo tole? Ko je ne? Čakaj. Pa naredimo tukaj en tak pauzo, pa dam še en tak zvuk svok. Ota, če ne bo. Če bo tak zaplet. Upam, da ne bo, ne. Ti se zadnje štiri note, kire so? Pač kire note? To je G? A? Ja. Pa D. Ne, mislim, te zadnje. K si je od stranu. A ja, ti si bil pa ta F. Sem ga si to dal nazaj. Ne, mislim, da je na začetku dobar, sem... Te zadnje nam je štir bi dal te končno stran in pol pred zadnjo za pol note nižje. Okej. Pred zadnjo za pol note nižje. Pred zadnjo čist na konc pač, ja.
Ne, ne, ne govorim o teh. od tistih štirih na koncu. A to? Okej, okay, ja, okej, okay, štikam. Yeah. Bomo probali še tako, sam čak smo. Let me do some magic, I think. A si imel tisto pred tok visoko? Pred zadnjo tisto, ko si podaljšal? Ja. Se vrtam odkud, da ček samo. Pravi to po note niže. Ustavili bomo spet biti track, vzeli klavir. Back. Ok. In se pravi tole, bomo pomaknili sem klavir. Ja, tako lowkey mal whack chord progression, ampak če že se bom jaz pol spravil enkrat na res nekaj boljšega. Man, I don't feel it. Ta del je tako nice, ampak chord progression je tako... V tem primeru, kaj lahko naredimo je, da naredimo novega. recimo, ček, da poslušamo... Ma tak nostalgičen feeling, to je res. Can't deny this. Recimo, ok, zdaj bomo pa porabili tale del, pa sam da vidimo. Bomo probali s temi akordi nares nekaj, ampak če na drugega bomo pa nove nadeli. Ali pa nove ukradli. Da. Ja, res tako lowkey. Okej, gremo sam to probat pa drame. Ne, hvala. Thank you.
Se bolo, recimo, bomo naredili takole dva dela, bum, bum. Zdaj sto. V tem primeru lahko uporabimo samo... Brez tega. Smo tukaj imamo D, F. Če se zelo čiziš, kako se reče term za to, čizi, nekak? Ja, kind of, ja. Lizika muzika. Za lizike. Gremo uporabiti tole, takole bum. Ne, ne, čekaj, zdaj. Laps. Gremo pogledati, kako se s klavirjem to sliši samo. Ok, sem to se značem. To je še en trik. Smo, Ctrl A. Ne vem za nameke, kako ima je že. In potem primeš eno noto in sam potegneš. In se vse, so vse se spreminja, right? V ta labs pokažem, kako deluje njihove funkcije, basically tole. Bolj čutiš pritisk, prisotnost. Pa tukaj ima samo ena funkcija, reverb. Pa še ne sliši se tako slabo, ne? Ta reverb njihov. Pogledamo to z bitom. Opala. Vero še vedno. Ja, sem to ugasnil. Okej. Si slišiš že svoj snar? Kako misliš svoj snar? Ne. To je tvoj glas. Ja,
Prav, prav že slišim, od kje je. Let me see, koliko je to whack. Tole. Sem pride kar najst, tako not. Ja, ja, ja. To si dobro si implementiral. Ok, tukaj imamo še en kompresor na konc. A ja, se že stiska. Kole? Tako bom rekel. Tale stvar je mekla full 180, zdaj se to sliši čist Kanye West muzika. Zdaj, predstavljam si, da je Kanye West bil pravo kakšen tak zvok. Lopi. Ampak, mi bomo to nadel svoje, da ne bo Kanye West dela tega. Ampak bo Gregor del tega, Gregor in Filip. Elja. Ok, prsa kam naredil je, pa bom probal to resemplat, se pravi, to sem vam pokazal, kako se dela že, mi zdi, ampak imamo še enkrat, se pravi. Solo tam, ta track ga hočem resemplati. Resemplati pomeni, da jaz hočem posneti tak del in ga potem uporabljati kot waveform. Sprav, ono, kaj so tako. Kaj zgleda, koliko je tole. Jaz to basically posnamem in potem lahko se igram s tem zvokom. Sprav in pol, kaj naredim. Tukaj moram dati resampling. Ajoj. Neklej. A ja, jaz sem napačen ga, jaz sem značil. Gledam, kaj narobim. Zdaj imamo to zvok klenot. Zdaj pa kaj hočemo s tega narediti. Jaz bom hočem imeti v tak feeling. Sprav, tukaj bomo izbral Complex Pro. To je ta najboljši... čak samo. To je namenoma tak pixelated feeling, basically sem izbral samo ta algoritem, Complex Pro, ki mi naredi tak pixelated algoritem in pač tudi moj tak sound približen bo v naslednjem mojemu projektu, stay tuned. Gač pa tukaj le, lahko pogledamo. Zakaj se mi sliši to s off-key? I don't know. Ampak, ne vem. Ne vem. Aha.
Recimo, da je skočim tole, bom probal tole še enkrat. Zvočiti, se mi zdi, da je to off-key. A smo to zanič pozabili, upam, da ne. Oh, čist off-key je. Jaz pa... Prav smešno, ko vse note zbereš. Ja. Ja. Sliš tak dober akord. Zdaj upam, da sliš dober akord. Sprav... E, moram iti kole. Čist druga zgodba. Se si lahko slište. Hvala, če dam kle skupaj. Slišal sem, da nekaj je off, nisem pa mislil, da je to off. Ok. Čeprav... Dobro sliš. Mislim, zakaj sem mislil, da je... zakaj nisem prej opazil, da je off. Zato, ker... Ker ti... Samplaš, tako en tak zvok. Kakor je tale voice chop, ker sem ga zdaj naredil. Je problem, ker... Ti redko dobiš tako čiste frekvence, ne? Notor, čisto. Lahko ti pol daš samo na en poseben ton. In sem mislil, da je tukaj zdaj v tem ratu problem, da jaz nisem mogel na en ton dati, kakor se bi recimo spodobil, da bi se to skupaj se dobro slišal. In v tem primeru sem jaz rešil pač zadevo z drugimi zadevami, ampak pa sem gotov, da sploh nisem stegel v zvoču zadnjič, ampak sem mislil, da sem, v bistvu je pa dost clean. Tako da se sliši dost. Tukaj lahko tudi slište. Pa če gremo nazaj na tole. Zdaj pa bomo še enkrat nadel tole, samo kaj tole off-key, ne. Sampling. Barabim. Tole. In zdaj s tem spet isto naredimo, samo Complex Pro. Envelope dol. Alf. Pušimo s klavirom. Zdaj se ne sliši klavirja v tem primeru, gremo lahko poslušati s tem.
Maybe. Samo mogoče se bo slišal tako malo off. Ker je to dvoje enak. Zbrav, tukaj pa zdaj lahko čaramo. Ful. V tem primeru klepamo se EQ. To je prva stvar. Jaz hočem zvok tak, kako hočem. Pa kompresamo. To, kako bomo rabili. Nočem imeti nizkih tonov. To sem naredil zato, da imam plot za klavir. Zabar, to je či sound design, to ni nič mixing, to je samo sound design. Hočem imeti plot za klavir. Mislim, to je dosti mixing. Ok, ampak sen. Zabar, hoče sound narediti, da se zlijejo med sabo. V primeru grem tukaj dipam, zato da imam plot za za klavir, ko prijem noter. Naredimo takole. Basically idemo takole dol. Pa visoki tono bomo še imas. Smo da takole pred tem. Pa tukaj je ambans mogoče. Zdaj, tukaj imam tole malo skrajšal in tukaj le naredimo EQ. Potem pa kolo, če mi ta bas popravimo. Filip, pa ta tvoj bas na tvoj zvok si že slišal? Si ne? To je na moj zvok. Ja, je. To je, čak sem dobro najdem, kva je to. To je... Tole. Tole je bas. Ja, ta devček. To je tvoj bas. To je tole. To je bas. Gač sem... Prenesem mislil, če bi lahko tole zmenil, ampak pritem bomo to zmenil.
Da bo v bistvu imel leren pas, samo takole. To bo verjetno ful prenizko. Ja. V tem primeru, se pa prej, vem. Zraven. Tole dvoje bomo dali v grupo. Tole se sliši bolano. Nice. Dobro se sliši. Gremo uničiti zdajle, s tem, ne. Pri tej muski boste videli, da je velik tazga tako eksperimentiranje. Predvsem pri takej muski, ki uporabljaš tako zvoke, ki niso namenjeni za musko, splošno. Samo tako, ki nimaš, ki ne vidiš tako, recimo, poti, kam bo to šlo, a ne. Recimo, če imaš ti sintetizer, pa ustvariš nek zvok, slišiš nekako musko, pa vse se lažje slije, zato ker je narejena zadeva, zato da se skupaj zlije. Zato pač, če še ne veste, zato pač v glasbeni industriji toliko quote unquote slavijo Kanye West musko, ker pač je bilo nekaj novega, kar noben se ni, so, ono, on album 808s and Heartbreaks, noben ni si mislil, da je to skupaj lahko se tako sliši, pa take zadeve. Zato je pač bil on prezen za tako. On je basically naredil sound za 21. stoletje, pol naprej, 2010 naprej. Jaz sem, ne vem, mesli so bili vsi, predvsem v hip-hop žanru, influencani, vsaj malo s Kanye West zvokom in uporabljam njegovega zvoka. Zato tukaj tudi uporabljamo od Filipa glas, pa od Globa. Tako da ja. Od Globa smeh si že v skladbo dovolj? Ja, to je klej. Samo to bom verjetno spremenil se skupaj. To je to veš, ne. My guy. Da Vinky. Vinky. To je glas, spravo, to bomo pa zdaj takole, bomo videli, kako bomo to vse tako naredili. Ampak najprej probajmo, če se tole s tem sliš, zakaj. Ček, tale te glavna melodija je od Globa smeh. Ja, to je Globa smeh. Ha, nice. To pokanje pa to se bo pa odstranil. Basically to je zaradi tega, zato ker ni, kako sem rekel, ni zvok namenjen za glasbo, ampak je kasun in je samplen. Spravo vse skupaj bomo s tem še zrihtali. Pobri, mislim drami. Gremo se
sem to ne naredil, da vidim. Kot ulito. Okej. Imamo to. To le ugasnemo. Okej. Imamo tu. Okej, zdaj imamo ta klavir. Sem pa mislil narediti iz tega, ne? Ker se je kar zanimiv šlo. Koliko je notal, bomo uvideli. Tole moramo iti. Au. Kaj sem se naredil? Tri. Slišal, kako se to sliš. Okej. Imamo se tako copy, ctrl v, za en oktav. Gremo narediti samo, ne, takole. Imamo peti, copy, ctrl v, 1, 2, 3, 4, 5. Ne, ne bomo tako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah. Ne bomo. Preveč bo overloaden mix. Če že... Ja, preveč zelo. Ne, tako pač, struktura, recimo, če jaz hočem še druge sounde, ne. Če jaz tukaj vzam akorde noter, dinkle noter akorde, ne bo preveč melodično vse, tako se meni zni. Copy, ctrl v, dol, ne, ja. Tako bomo naredili, da basically se... da se mogoče še to uporabi. Nekdo je v chat napisal, da je banger. Banger.
lahko uporabljam pol kot counter melody v naprej, ker se bom razvil komad. Se pravi, zdaj bomo naredili arrangement, a.k.a. jaz hočem ta div, da se kle igra, te drami tukaj ven, noter. Sem zdi, da imamo neko fundat, ko se reče, temelje, imamo, se pravi, imamo epic bass, imamo counter bass, soundy, shit, imamo imamo to, ampak tega ne bomo upravljali. Vreten bomo takole šli, tole. Nekako bomo to not implementirali. Ja, okej. Zdaj pa moram videti. Tole sem zigar za tale zvuk, če ne veste kaj je to. To je tiste. Da pride potem naprej, kaj razvijem, se pravi. Ker gremo delati progresiv komade. Se bo razvijal čez čas in potem spet v drugo vrst, se pravi, kako quote unquote drop. V bistvu bomo naredili. Zdaj bom kar naredil. Pum, pum. Tega ne rabim. Zdaj, več. Tole bom dal. In zdaj bomo naredili takole. Najprej bomo naredili, bom naredil za temeli. Mrš. Bom naredil za temeli, bom naredil. Značil intro, outro, kolikoli že. Kako se to zdaj že naredi? Set. Boom. Set. Recimo, da je tukaj na začetku set, da boste lažje videli, če bom to rename intro. Jaz obožujem introte, pa tako je tako, da se razvija, da so tako long padi pa to. To bomo vse probali narediti. Na začetku pa vedno moraš eksperimentirati, kaj boš tam naredil, ne. Predvsem pa s takim komadom, ne, kaj ni neki simpel. Ok. Da vidim, kako mes tukaj že. Ok, se mi. V tem primeru se malo dojstvuje. Bomo vse tele visoke. Tole. Zdaj, kaj bomo naredili. Nižemo. Bomo ta del. Bomo pa tukaj še en del, kjer teh sploh ni. Bomo samo tole. Ok, in v tem primeru bomo probali samo s tem narediti. Thank you.
Tole. In pa tale. Kje je že to? To je ta untavorn. Tudi kak, ne? Pa je se tu naprej. Ok. To pride kole nič, deaktiviram. Tukaj je ful zabavno se pol s tem igrati, tako kar vidite, kaj jaz kaj delam. Jaz sem ta njegov smeh in imam različne dele, ne? Ker če še ne veste, kako sem to naredil, basically, čez vokal, da to pelem. Basically, njegov zvok spremenil v nekakšen synth, ne? Začetku. Tukaj pa pa lahko recimo, da uporabim tole. Nekak, bomo videli. Gremo probat, kako bi to. Ok, I see. Naredil bomo en star trik. Da vsak... Pardon, kole. Kako že. Bomo probali nek... Bomo prepustili... time. To je this one magic. Bomo videli, kako se... Ne, ta, recimo, da v halftime hočem to narediti. Uporabimo demo, ker ne krekamo. Tukaj uporabimo legit in se uporabimo demo, ker... Ja. Recimo da... Ok,
Adobe Effects, pa rećemo auto filter. Tuki. Nope. Čim tole. Zdaj bomo animela tole. Bam. Postavim sem. Tole. Bam. Zdaj bomo pa v tem delu deaktiviramo. Kaj klikam? Samo ničlo klikneš in deaktiviraš. Ni ti treba brisati, samo potem, če hočeš kaj rangeati spet, aktiviraš ničlo. To je en tip, ne veste. Let's just try this. Okay. Copy. Duplicate. Bam. Let's just try this. The full dash subroutine. Okay. Let's just see kako je to vse to skupaj, kaj le. Okej, ta del bomo uporabili potem za naslednji del. Ne tukaj trenutno. Pa za naslednji del. Se pravi, v prvem delu bomo imeli samo eno linearno, potem pa imamo v drugi smeri potem. Bomo izbrali drugačno pot. To bom tudi vrgo tako najbolj sem. Ok. Tudi tole, se pravi. Samle. Ok. Evo, vidite, kaj sem zdaj naredil. Torej, da sem to samo maknil, nič kliknem nazaj.
dosta tak starinski vibe. Tukaj potem uporabimo go ner. Ta sound je tudi od nas, ali od nekje drugi? To sem kombajnal. To je v bistvu ensnare z jaz kombajnal, ja. To je samo na hitro, da se potem bomo vse še uredili. Se moram sam vidjeti, če hočem toliko imeti vsega skupaj. Kaj narabim. Lahko bi bilo bolj, če imam samo tako. Karla sprašuje, kdaj smo mi to posneli? Verjetno misel puberteto? Številko 2? Linki tale klip. Zdaj klip boš najdel. Ok, ja bom najdel, ja. Samo sekundo. Bomo videli, kako bomo s tem videli. Abe gremo s tem.
Okay, bomo zač... ker mi je zelo všeč to, kar bomo zdaj, bom prvo uporabljati malo še stalih zvokov. Zdaj bom uporabil en tak pre-made gargulator synth, aka full cool stvar, če še ne veste, kaj je to. Basically to naredijo tako, da vzame isto tak waveform, pa je tak en tak smešen algoritem, ki tako skače po waveformu in potem predvaja različne tone hkrati. Tega jaz nimam, zato imam od Labsov. Zato, ker so mene podprli in so mi dali zastonj orkestral un, ni sponzoriran, ampak so mi dali, ker sem jim pisal prijazno. Sem skontor, so mi dali zastonj cel orkester posnet, se pravi, da lahko delam filmsko glasbo, ne. To lahko tudi kaj pokažem, v bistvu filmsko glasbo delam. Ja, zadnje čase kar dosti. Se pa reče, da BBC Symphony Orchestra, tole so mi dali. Od Labsov se pravi, to so... Se pravi, basically to je ta pravi orkester od BBC-ja. Ja, respect, Filip. Ja, okej. Voilà. To je pa tak en cheap sounding piano, ampak mi je všeč zvok. Vem, da je cheap zvok, ampak mi je všeč. Niti spet tako cheap, ampak je pa. Ni the best sounding piano, ampak meni je všeč. Ker ima tak kliki, v bistvu se sliši, kaj da ti ko pritisneš. Ja, ta na klavirju malo random. Ja, ne, to iščem, veziko, kaj to delam na klavirju, je v bistvu iščem, kako bi jaz naredil pede. Pede so na take dolgi strinki, verjetno, mogoče bom uporabil še violine, ali kaj takega, pa jih bom pol distortil, da bojo zvenjale kot en synthesizer, tako, v tem primeru, pač to, kaj tako random tipkam, to je čisto za to, da približim, dobim feeling, kaj pa kako. Ja. Basically, kam tukaj porabim, mogoče tole. Pa. Naredil, samo.
Ja, čakaj. Kje sem pa igral? Okej. Okay. Tole se bomo še to razvili zadevo, ampak recimo, da hočem sint in pol na okej, okay, tale. Kaj, kaj pa si gleda? Pa vzamemo takole, takole, pa bum, bum. Se bomo tako dali tako face dol. Premalo pre... Meni se zdi, da takole bo boljš. Recimo tole Um, je... Prosim? ti z noise backgroundu je tisti klavir, ki si prej uporabljal? Ja. To je klavir, ja. Si ga full podaljšal tako. Ja, pač basically sem ga... Reverb... Samo nekaj bom probal.
Ne vem, koliko to lih paše. To troje razlede. Bomo videli. To je eksperimentirano. Ja. Ja, če... če boš, a veš, ko recimo, hočem to pogledat. Let's just say da je to tako proba. To nazaj damo. Tale, ki mi gre tako gor, se mi zdi, da je malo preveč. Mislim, ne, čist doli. Tole. Čak, imajo delaja tako čisto. Je tako ena dolga nota. Mhm, ja, to je to. Mhm, ja, to je. Od česa si po to dobil? To je pa kitara, basically, je tako space outana. To da dobim pač nek... To je samo tako osnova, to je tako low-key demo, boring demo. Kaj mislim tukaj narediti je tole zero, pa grem tole, pa dam tukaj gor. Imam i, ki imam že. Pa naredim takole, puf. Zdaj imamo frekvenco. Zdajmo takole in pol. Thank you.
Nice. Sink in his paddle. Gacha, bomo počas končal? Mislim, če... Mislim, kako si ti mislil, kaj je to boš lahko? Mislim, tukaj smo lahko tudi za polnoči. Ja. Jaz sem mislil, ne vem, tako kakšno urco, pol, dve urce. Da, bomo... Zaj, jaz, če hočeš ti solo met. Daj, takole, bomo epizodič, če moramo delati, ne. Tukaj bomo probali, kaj bomo še probil, ne samo, recimo, to je taka neka temelj, to bomo še nadgradovali vse skupaj. Bomo probali samo še ta zvok not, tudi kak, upam, da. To bomo pa zdaj naredil. Tukaj je ta bridge. I don't need this here, I don't need this here, I don't need this here. Kako bi to iz tega tle bolo. Definitivno gremo z EQ. Moramo narediti nek zadušen zvok najprej. Animation. Ok. Ja, tukaj moram. Ja, nič. Zmedil sem se. Ole.
čez... Kaj če imam, imam. Še nismo probali. Česa? Česa nismo še probali. Kaj se nisem tega prej spomnil? Opa. Ok, gremo poslušati zdaj od začetka, kaj imamo. Ja, to je to. Zadeva je zelo čudna. Vem, recimo veliko ljudem ne bo to všeč. Tudi jaz nisem čist zadovoljen s tem. Mislim, da se ima še malo potencijal, ni čist full whack, kakor se sliši, ampak ima potencijal. Ja, to sem sigurno.
s tem lahko še nekaj malo preuredimo, ker malo, sliši tako zelo. Ja, če jim bilo več, če vam je to več, razumem. Tako zelo eksperimentarno, tudi z moje strani, tako pač šli smo iz čist drugačnega zvoka na drugačen zvok in vse smo pa naredili z da najdem tegale. Vse smo pa naredili z tega. Razga. Upaš? Ja. O, kjer Je. vojskre. Posebej iz puberteta Tega ne. številka dva. Ja, puberteta 2. Ja. Za puberteto številka ena bo že nova skladba ali bo še dodal to? To bomo pa videli. To bomo pa videli. Kaj bo vesolje prineslo na plan? to bilo to iz najine strani. Te si prižgi kamerico, da se sam pomahava. Ne delati. Ja. Upam, da vam je bilo kul. Pa ja, celotno zadevo je itak, kot veste, najdete na YouTubu. Pa uživajte.